Predstavljam vozilo Audi Q2 za 47 tisuć prevoženimi kilometri. Zadnji ispušni lunec, brez korozije, brez poškodb. Zadaj levo, zmeti blažilnik, v odličnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana, zadaj desno, zmeti blažilnik, v tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni ter na levi strani. Spredaj levo, roka, manšeta, končniki ter zmetenje, v odličnem stanju. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredaj desno, roka, manšeta, končniki ter zmetenje, v tehnično brezhibnem stanju. Sprednji odbijač je nepoškodovan. Platišče, spredaj levo, brez prask in brez poškodb, pneumatika pa ima 4 mm profila. Prag na levi strani vozila je nepoškodovan, platišče zadaj levo prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 4 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan, platišče zadaj desno, brez prask in brez poškodb, pneumatika pa ima 4 mm profila. Prag na desni strani vozila prav tako nepoškodovan in še platišče spredaj desno, nepoškodovano, pneumatika pa ima 4 mm profila.